Spoštovani učenci, ponovno pozdravljeni. V prejšnji šolski uri smo se lotili spoznavanja slovenskih predalpskih pokrajin. No, in uvodoma dajmo najprej ponoviti, kaj smo spoznali prejšnjo uro. Odprite si zemljevide in skušajte pokazati vse predalpske pokrajine. Tako kot smo se učili, najprej poskušajte pokazati dvignjeni del reliefa, torej višinske reliefne oblike, tiste pokrajine, za katere so značilne višinske reliefne oblike. To so hribovja. Ko boste to storili, potem pomislite, katere pokrajine pa sodijo v nižinski relief. Rekli smo, da so to predvsem kotline in pa doline, kjer smo predvsem tri kotline izpostavili. Spomnite se, katere so te tri kotline. In ko ste naredili še to, potem smo pogledali tudi, kako podrobneje razdelimo Ljubljansko kotlino, na katere dele razdelimo Ljubljansko kotlino. Pa preverite sami pri sebi, če se spomnite tudi tega, torej na katere predele vse razdelimo Ljubljansko kotlino. Ko ste to naredili, poglejte po svojem zvezku, če ste našli vse te pokrajine, če veste, kje se nahajajo, da niste kakšno pozabili, če ste pozabili, še to utrdite, zato da gremo potem lahko s snovjo naprej. No, po samem pregledu zemljepisnih imen smo pogledali tudi kamninsko zgradbo. Kaj smo o njej rekli? Da je tako zelo zakomplicirana, da mi z njo ne bomo komplicirali. In smo rekli kar preprosto, da je raznolika oziroma pestra. No, in naslednja stvar, ki smo jo pogledali, je bilo pa še podnebje. In pri podnebju smo ugotovili, da večinoma gre za celinsko podnebje, samo da Pohorje pa že ima gorsko podnebje. To smo torej delali prejšnjo uro. No, današnja tema, celotno današnjo uro, pa se bomo ukvarjali z gospodarstvom v ožjem in širšem smislu ter z poselitvijo predalpskih pokrajin. Tako da kar si zapišemo najprej. Prvi del gospodarstva, torej kmetijstvo. Jaz se bom sedaj malo zmanjšal. Tako, dali bomo četrtič kmetijstvo. Pa pojdimo pogledati, kakšne so možnosti za kmetijstvo v predalpskih pokrajinah. Začnimo logično. Torej, najprej na kmetijstvo. Kaj najbolj vpliva na kmetijstvo? Zagotovo podnebje in zagotovo izoblikovanost reliefa. Na kakšne vrste reliefu se bomo najlažje ukvarjali s kmetijstvom? Na nekih višinskih reliefnih oblikah, a na nekih nižinskih reliefnih oblikah, na nekih ravninskih reliefnih oblikah. Zagotovo na nižinskih oziroma ravninskih reliefnih oblikah. In ali imamo tega v predalpskih pokrajinah malo ali veliko? Vse tri največje kotline v Sloveniji se nahajajo v predalpskih pokrajinah. In seveda kotline imajo široko, ravno dno, kar pomeni, to je zagotovo en razlog, da so tu dobri pogoji za kmetijstvo. No, druga stvar, ki vpliva na kmetijstvo, je podnebje. Pri podnebju so pomembne tako padavine kot temperature. No, in ko smo se pogovarjali o padavinah v Sloveniji, pomislite, kaj smo že rekli, kakšno je tisto osnovno pravilo, ki pravzaprav velja več ali manj vse posod po svetu. Padavin je veliko v gorah, tudi v hribih višje gor, ko gremo po nekem splošnem načelu, več je padavin, sicer pa se količina padavin zmanjšuje, bolj ko gremo v notranjost celine, to pomeni na slovenskem primeru, od zahoda proti vzhodu, količina padavin se zmanjšuje. A se še spomnimo, kje imamo to v učbeniku? No, polistajmo
nazaj na stran, tam, kjer imamo podnebje, torej na stran 26 in si oglejmo ta zemljevid zato, da se bomo spet spomnili, da se bomo spet priklicali v spomin stvari, o katerih smo se pogovarjali v prvi konferenci, bolj na začetku prve konference, pa je to že toliko daleč, da kam je že to šlo znanje. Ne? Torej, poglejmo zemljevid na strani 26, kaj nam predstavlja. Poglejmo, kaj nam predstavlja legenda in dejansko lahko vidimo, da se višina padavin res od alpsko-dinarsko gorske pregrade proti notranjosti Slovenije zmanjšuje. Zdaj pa poglejmo nekaj podatkov, o tem vam sicer vedno govorim, pa še enkrat poglejmo, koliko padavin recimo pade v Kranju, kakšna bi bil, kater barvni odtenek bi to lahko bil. Recimo, da je takšen tamle nekje srednje zeleno moder, torej nekje od 1400 do 1600 mm padavin. Bolj, ko gremo zahodno od Kranja, torej pred Alpsko hribovje, ima, vidite, še mnogo več padavin, tamle celo do skoraj do 2000 mm padavin in še več. Seveda pa vzhodno od Kranja višina padavin počasi pada, tam Ljubljana z okolico in pa recimo Posavsko hribovje ima nekje od 1200 do 1400 mm padavin, prav tako tamle nekje zgornje Savinjska dolina in pa Velenjska kotlina, v Celju je že nekje 1000 do 1200 mm padavin. Vidimo, da na Pohorju je spet nekaj več padavin, to pomeni, to še enkrat potrjuje to osnovno logiko, više kot gremo, hladneje je in več je padavin. Jaz ne pričakujem od vas, da bi si morali zapomniti te količine padavin, sploh ne. Želim, da nekaj drugega opazite, o tem smo se že pogovarjali, pa da se še enkrat spomnite. Bolj, ko gremo proti vzhodu, manj je padavin. Sploh, ko se bomo pogovarjali o panonskih pokrajinah, o kmetijstvu, o panonskih pokrajin, bo to pomembno. Kajti, poglejmo že sedaj, koliko je tamle v panonskih pokrajinah proti vzhodu padavin, padajo že na 800 do 1000 mm in v najbolj vzhodnem delu Slovenije celo pod 800 mm. V grobem lahko sklenemo, da imajo predalpske pokrajine mnogo več padavin kot pa slovenske obpanonske pokrajine. In nekje približno v naših razmerah je 800 mm padavin tista meja, ko nekako za silo še omogoča ukvarjati se s kmetijstvom. Če pod 800 je že skoraj da nujno umetno namakanje, vendar pa pomislimo, manj kot je v povprečju padavin, večja verjetnost je, da slučajno to leto ne bo enako namočeno, kot je bilo prejšnja leta, kot je bilo v nekem dolgoletnem 30-letnem povprečju. To pomeni, manjša kot je predvidena višina padavin glede na povprečje, večja je verjetnost, da bo v nekem sušnem letu teh padavin še manj. Kaj to pomeni? Če imajo recimo predalpske pokrajine v povprečju kar precej padavin in to pomeni skoraj dvakrat več padavin, nekatere celo več kot dvakrat več padavin, kot je nekak spodna meja za normalno ukvarjanje s kmetijstvom. To pomeni, da več kot je padavin, manjša je verjetnost, da bo tudi v sušnem letu prišlo do pomankanja padavin, torej do suše. In seveda suša lahko katastrofalno vpliva na poljedelstvo, če nimamo nekih virov za umetno namakanje. Torej, najprej smo ugotovili, da je načeloma relief, skoraj da ne, da rečemo vrhunski, vidimo, da tudi kar se tiče podnebja, da je vsaj teoretično dovolj, več kot dovolj padavin in za kmetijstvo potrebujemo še eno stvar, rastline uspevajo, rastejo ven iz prsti. No, tudi prst je
pravzaprav ena izmed najboljših zvrsti prsti, kar jih v Sloveniji najdemo. Torej so ena izmed najbolj rodovitnih prsti najdemo v predalpskih pokrajinah. To pomeni, če se zdaj osredotočimo najprej na vse kotline v predalpskih pokrajinah, smo ugotovili tri dejstva, ki zelo vplivajo na kmetijstvo. Rekli smo, tu se nahaja najboljša prst v Sloveniji, tu je vsaj teoretično dovolj padavin, več kot dovolj bi jih moralo biti, to pomeni, obstaja majhna verjetnost za sušo in pa to so naše največje kotline v državi, to pomeni, da so to tudi naša največja sklenjena območja ravnin v naši državi. In to so recimo trije ključni pogoji za to, da se lahko čim bolj učinkovito ukvarjamo s kmetijstvom. Seveda se pa da tudi v drugačnih pogojih ukvarjati se s kmetijstvom. In če smo bili sedajle osredotočeni, usmerjeni na kotline, pa poglejmo še na višinski del reliefa predalpskih pokrajin. Tu so hribovja. Pa pomislimo, kakšni so pa pogoji za ukvarjanje s kmetijstvom v hribovjih. So dobri, so slabi, so morda nekaj vmes. Torej zagotovo niso najboljši, zagotovo pa tudi niso obupni. Recimo pomislimo, v alpskih pokrajinah smo ugotavljali, da višinski del reliefa alpskih pokrajin predstavljajo visoke planote, ki so previsoke, da bi se na njih lahko ukvarjali s kmetijstvom z izjemo planinskim pašništvom in pa po drugi strani visoke gore, na kateri se prav tako ne moremo ukvarjati s kmetijstvom, spet z izjemo planinskega pašništva, nekje do sredogorja teh gora. Torej, če primerjamo pogoje za kmetijstvo na višinskem delu reliefa v alpskih in v predalpskih pokrajinah, vidimo, da kljub temu, da sicer pogoji niso idealni, niso vrhunski, niso popolni, pa se je v hribovjih vendarle mogoče ukvarjati s kmetijstvom. Težje, nedvomno težje, vendar se da. In kjerkoli je možnost, kjerkoli je pot, človek gre po tej poti, človek to možnost izkoristi. Tako so tudi naša hribovja, torej obdelana, ljudje po naših hribovjih se ukvarjajo s kmetijstvom, seveda morajo se zelo truditi, ampak ponovno, kjer je pot, kjer je volja, tam človek gre po tej poti. Bi pa lahko, in o tem smo se že pogovarjali tudi pri kmetijstvu, človek oziroma ljudje, ki živijo v teh hribovjih, te težje pogoje izkoristili za nekaj drugega, kar se tiče kmetijstva. Kje je okolje čistejše? V hribovjih ali po dnu dolin pa kotlin? Odgovor je jasen, po hribovjih. In o tem smo se tudi že pogovarjali pri kmetijstvu. Rekli smo, kjer je okolje koliko toliko še ostalo čisto, tam ima človek možnost, da se odloči za tako imenovano biološko, ekološko oziroma sonaravno kmetovanje. No in kje drugje kot tu imajo ljudje boljše možnosti za to, da se odločijo za tovrstno kmetovanje. Pogoji dela so tako ali tako že težki. Če se odločijo še za biološko oziroma sonaravno kmetovanje, ne bo nič kaj bistveno težje in tudi ni nič kaj bistveno težje. Seveda brez sodobnih kemijskih preparatov bodo pridelali še nekaj manj, vendar bo tista hrana, ki jo bodo pridelali, ekološka, kvalitetnejša, boljša in seveda, če ljudje v družbi to prepoznajo, potem lahko takšno hrano prodajajo tudi dražje. Torej, če nekako potegnemo pod črto,
v kotlinah predalpskih pokrajin so dejansko najboljši naravni pogoji za kmetijstvo v Sloveniji. Prav tako so nekak sprejemljivi pogoji še za ukvarjati se s kmetijstvom po predalpskem hribovju, po hribovjih predalpskih pokrajin. Predvsem ima se jim tam ponuja možnost, da se ukvarjajo z ekološkim oziroma sonaravnim kmetovanjem. No, in sklep bi morda na tem trenutku lahko bil, da je kmetijstvo v predalpskih pokrajinah ena izredno pomembna gospodarska dejavnost. Pa ni tako, oziroma rekel bom malo drugače. Je pomembna dejavnost. Torej, zaradi tega, ker izhajamo, da so najboljši pogoji za kmetijstvo, vendar pa ni najpomembnejša gospodarska dejavnost v predalpskih pokrajinah. Zakaj pa ne? To bomo videli, ko bomo načeli gospodarstvo v ožjem smislu. Torej, takrat bomo videli, da so vse ostale gospodarske dejavnosti v predalpskih pokrajinah pa razvite še bolj kot kmetijstvo. To pomeni, kljub temu, da so tu super, skorda ne idealni pogoji za ukvarjati se s kmetijstvom, v predalpskih pokrajinah kmetijstvo ni najpomembnejša gospodarska dejavnost, ker so druge gospodarske dejavnosti razvite še bolj. No, ko ste si to zapisali, še enkrat, če sem bil slučajno v razlagi kaj prehiter, si pritisnete pauzo, zavrtite nazaj in ko ste pripravljeni, pa pojdimo pogledati še preostalo gospodarstvo predalpskih pokrajin. V Ljubljanski kotlini se nahaja naše glavno mesto. In to smo se tudi že pri geografiji učili. Za večino glavnih mest po svetu velja to, kar velja za našo Ljubljano oziroma tudi za naše glavno mesto. Ljubljana je enostavno, ne moremo drugače reči, kot naše najpomembnejše vsestransko središče. Kaj to pomeni? Ljubljana z okolico je naše najpomembnejše gospodarsko središče. Vse ceste se tudi stekajo v Ljubljano. Avtocestni križ se sreča v Ljubljani. Okoli Ljubljane, se spomnite, je avtocestni obroč. Vse železnice se stekajo v Ljubljano. Ob Ljubljani je naše pravzaprav edino pomembno letališče. Skratka, Ljubljana ni samo gospodarsko v smislu podjetništva, industrije, pač pa je tudi prometno središče naše države. In ko smo se pogovarjali o prometu, smo tu spoznali pomen dobrih prometnih povezav. In če je Ljubljana tako zelo povezana s svetom, to pomeni, da še več podjetij rine sili v Ljubljano oziroma v njeno bližino. Torej, vse stvari se v bistvu povezujejo, součinkujejo in v bistvu množijo pomen Ljubljane. Še enkrat bom rekel, je naše najpomembnejše gospodarsko, hkrati tudi prometno središče, ne nazadnje tudi naše najpomembnejše politično središče, kajti center vodenja države, večina vseh državnih inštitucij je v Ljubljani, kar seveda pomeni, v teh inštitucijah deluje ogromno ljudi, je zaposlenih ogromno ljudi, ki seveda, če ne živijo v Ljubljani, se pa vozijo v Ljubljano, tam dobivajo, tam imajo zaposlitev in potem tudi večino svojih poslužbenih dejavnosti potem koncentrirajo na Ljubljano in okolico, kar pomeni, da po domače povedano, tam zapravljajo denar, kar pomeni, da še več dodatnih podjetij oziroma storitev se veže na Ljubljano.
Pa to še ni vse. Smo rekli, najpomembnejše gospodarsko, najpomembnejše prometno, najpomembnejše politično, tudi najpomembnejše kulturno, pa izobraževalno, pa zdravstveno središče in tako naprej. Skoraj da ni področja, da ne bi zanj mogli reči, da je to naše, da je Ljubljana z okolico predstavlja najpomembnejše središče naše države. Ne bomo rekli, da je to najboljše, ker ni, vendar je to pač dejstvo, gola realnost. Torej, Ljubljana z okolico je najpomembnejše gospodarsko, prometno, politično, kulturno, izobraževalno, zdravstveno in tako naprej. Skratka, vse stransko središče države. No, in ko govorimo o gospodarstvu, je pogosto tudi težko ločiti poselitev od gospodarstva. Kajti v tem trenutku že lahko ugotavljamo, da če je toliko enih služb vezanih na Ljubljano, potem to pomeni, da je tu tudi izredno velik pritisk ljudi, izredno velika želja ljudi, da bi živeli kolikor toliko blizu svoje službe. In tu pridemo še do zadnje ugotovitve. Ne samo, da je naše najpomembnejše, ne bom še enkrat našteval, kakšno območje, ampak je hkrati tudi posledično tudi naše najpomembnejše poselitveno območje v Ljubljani. To bi lahko napisali tudi pod poselitev, pa bomo takrat tudi to si še enkrat zapisali. Skratka, vse stransko, vse sorte, vseh vrstih pogledih, praktično skoraj vseh, je Ljubljana z okolico naše najpomembnejše območje v državi. Ko to razumemo, pa nam more začeti nekaj v glavi klikati. Kako lahko na tako pravzaprav majhnem območju, če je vse to naenkrat, če je pomembna na vseh teh področjih, kako to lahko v realnosti funkcionira? In tu pridemo do pojava, ki se mu reče navzkrižje interesov. Navzkrižje interesov, včasih se uporablja tudi beseda trg interesov. Ne trg, ampak trg, ko trčijo različni interesi skupaj. Kaj zdaj to pomeni? Ko gre nekaj navzkriž, gre takole in tule trči. Zato navzkrižje ali trg interesov. Kakšnih interesov? Vrnimo se na začetek k kmetijstvu. Kaj nismo rekli, da so v Ljubljanski kotlini oziroma vseh slovenskih predalpskih kotlinah pravzaprav najboljši idealni pogoji za ukvarjati se s kmetijstvom? Smo, ampak hkrati smo v teh območjih zgradili naša največja mesta, ki smo jih seveda zgradili na ravnem površju, tam, kjer bi se lahko ukvarjali s kmetijstvom. Smo zgradili najboljše prometne povezave, kje po ravnem, tam, kjer bi se lahko ukvarjali s kmetijstvom. Svoj čas smo imeli tu največ tovarn, danes imamo seveda zaradi tega, ker živimo v postindustrijski družbi, mnogo manj tovarn, vendar imamo toliko več takšnih in drugačnih obrtniških podjetij in drugih podjetij, ki se ukvarjajo s takšnimi in drugačnimi storitvenimi dejavnostmi. Vsa ta podjetja silijo v kotline, seveda na ravno površje. In kje se njihovi poslovni prostori lahko gradijo? Na ravnem površju. Toliko ljudi zahteva trgovine žal na vsakem koraku. Kje se gradijo trgovine? Na takem bregu? Tudi slučajno ne, na ravnem površju. Kje je tu navzkrižje oziroma trg interesov? Kot geografi se zavedamo, da vsaka naša aktivnost v pokrajini, v prostoru,
Vsaka odločitev, ki jo sprejmemo, vsako naše dejanje pokrajino spreminja. In če damo nekomu, nujno vzamemo nekomu drugemu. Navzkrižje interesov na tem primeru se kaže v tem, da moramo tehtati med tem, kaj je bolje obdržati najboljša kmetijska zemljišča v naši državi, zato da se ukvarjamo s kmetijstvom, ali zato, da zgradimo nove prometne povezave, da bomo pospeševali ostalo gospodarstvo, ali da zgradimo še nova naselja, zato da bo še več ljudi živelo bližje službi, ali da odpremo še več delovnih mest v Ljubljani in okolici in tako naprej. Torej, to je navzkrižje oziroma trk interesov. Ves čas moramo tehtati med tem, kaj je pomembneje, kaj bi bilo pomembneje. In seveda odločitve so daleč od tega, da bi bile lahke in enostavne. Ampak, če običajno, žal, v naši praksi je tako, ko imamo na tehtnici dve stvari, na eni strani naše najboljše kmetijske površine in na drugi strani to, da bi vsi radi gradili na ravnih površinah, takrat običajno kmetijstvo potegne na kratko in se odločimo za druge gospodarske dejavnosti. No, in ko sem rekel pri kmetijstvu že, so v bistvu najboljši pogoji za ukvarjati se s kmetijstvom v državi, pa vendarle to ni najpomembnejša gospodarska dejavnost v predalpskih pokrajinah. Zakaj? Ker ves čas dajemo prednost drugim gospodarskim dejavnostim, ki so zaradi tega v predalpskih pokrajinah mnogo, mnogo bolj razvite. No, še zadnjo stvar, ki bi jo pri gospodarstvu omenili, to je energetika. O energetiki smo se že na splošno pogovarjali pri pregledu gospodarstva Slovenije, pa se še enkrat spomnimo, odprimo v učbenik na strani 66, kjer imamo slovensko energetsko omrežje. Poglejmo približno, kje so predalpske pokrajine in kateri del energetskega omrežja sodi vanje. Vidimo, da tamle teče reka Sava, na kateri imamo, kar se tiče predalpskih pokrajin, dve hidroelektrarni, da imamo v Ljubljani termoelektrarno in toplarno Ljubljana Moste, termoelektrarna Trbovlje ne deluje več, imamo dejansko elektrarno, od katere Slovenci največ električne energije porabimo, torej termoelektrarno Šoštanj, in potem imamo na Dravi od hidroelektrarne Dravograd pa do hidroelektrarne Fala serijo petih hidroelektrarn, pravzaprav najmočnejših hidroelektrarn v Sloveniji. To pomeni, seveda je energetika pomembna za gospodarstvo in tudi energetika je del gospodarstva. Vidimo torej, da se v predalpskih pokrajinah nahaja tudi veliko naših velikih hidroelektrarn na Savi in na Dravi, ter dejansko tudi termoelektrarna Šoštanj, od katere porabimo Slovenci največ električne energije. Toliko o gospodarstvu, zdaj pa zaključimo še z poselitvijo. V poselitvi sem pravzaprav že pri gospodarstvu namignil, kakšna je tam situacija, vendar začnimo na manj poseljeni strani predalpskih pokrajin. Katera bo to? To bodo predalpska hribovja. Kakšni so pogoji za poselitev v hribovjih? Torej, človek predvsem v zelo strmem reliefu ne more živeti, ampak a so hribovja zelo strma, tako zelo strma kot gore? Niso.
Po drugi strani, saj odnegdaj je veljalo, da se večina ljudi, saj nekoč je veljalo, da je večina ljudi, ki je živela tam, je živela od kmetijstva, torej je bila poselitev mogoča samo do tja, dokler se je dalo ukvarjati s kmetijstvom, to je nekje do 1300 metrov nadmorske višine. Vsa ta hribovja so večinoma poseljena nekje do 1300 metrov. Pogoji niso idealni, ne za kmetijstvo, ne za ostale gospodarske dejavnosti, tudi ne za poselitev, vendar ponovno, kjer obstaja možnost, jo bo človek izkoristil, sploh v današnjih časih, ko številni rajši živijo na podeželju, službo imajo pa v mestu in se potem vsakodnevno vozijo v mesto in nazaj s svojim lastnim avtomobilom. Takšna je pač realnost življenja v Sloveniji. Vedno bo, je, pa že kar nekaj časa je trenutno in vedno verjetno bo. Razen, če nas bodo tele izjemne razmere kako kot družba preoblikovali, da bomo več dela opravljali od doma in manj fizično kje drugje, ampak upajmo, da se vendarle kmalu se vrne nazaj v ustaljene tirnice. Torej, kaj lahko sklenemo glede življenja v hribovjih? Hribovja so dejansko zaradi svojih omejitev so poseljena redkeje, kot dna dolin pa kotlin, ampak se tam da živeti. Da se živeti, če želimo, se tam da živeti. Seveda drugače kot na dnu dolin pa kotlin, ampak se da živeti. In recimo, če primerjamo alpske planote, smo rekli, na alpskih planotah nihče ne živi, tudi v gorovjih alpskih pokrajin nihče ne živi. Tu vidimo, da predalpska gorovja v glavnem so poseljena, sicer redkeje so. Če še pomislimo, ko smo spoznavali oblike naselij, kakšne vrste naselij bodo, torej sodijo v hribovja. Smo rekli neke samotne kmetije, zaselki in pa kakšna razložena naselja. Tovrstna naselja torej bomo srečali v hribovjih. No, zdaj pa na dno dolin pa kotlin. Ker so tu dejansko najboljši gospodarski pogoji. To pomeni največ vsakovrstnih služb je na voljo tam. In hkrati, ker so to največje sklenjene površine ravnega površja v Sloveniji, na katerih se najlažje gradi. Ne samo domove, do njih je treba tudi priti po prometnem omrežju in seveda, ker tudi vsi želimo imeti hiter internet in podobne storitve. Skratka, ker je od tega vsega največ na dnu dolin pa kotlin, ker so tam najboljši pogoji za tovrsten razvoj, so na dnu predalpskih kotlin nastale največje zgostitve, poselitve in hkrati tudi gospodarstva, še enkrat ponavljam, v Sloveniji. Torej, na dnu naših dolin pa kotlin so nastale največje zgostitve gospodarstva in poselitve v Sloveniji. O tem smo se že pogovarjali, ko smo gledali prednosti in slabosti življenja v mestu in pa prednosti in slabosti življenja na podeželju in potem tisto srednjo pot, ki jo številni izberejo, da ne živijo ne v mestu, ne daleč na podeželju, ampak nekje na obrobju mesta, v bližini mesta, ki je na podeželju, vendar v bližini mesta, ker želijo koristiti prednosti tako mesta kot podeželja. Rekli smo, da je to pojav oziroma proces suburbanizacije, ko se ljudje iz mest selijo na podeželje v okolici mest. Torej, delajo v mestu, živijo pa na podeželju, storitve koristijo v mestu, ampak hkrati živijo tudi na podeželju. Ker so torej takšni pogoji, ker se torej
ogromno ljudem to zdi najbolj optimalno, najboljše, kar je na voljo, moramo razumeti, da je zaradi tega velik pritisk Slovencev, pa ne samo Slovencev, to pravzaprav velja za vse države, vse posod po svetu. Torej, zelo veliko ljudi želi živeti v mestih ali pa v njihovi okolici. Predvsem pa največ ljudi želi v Sloveniji živeti v Ljubljani in njeni okolici, saj je tam največ vsega. Vsega, kar smo naštevali že pri gospodarstvu, vsega tega je največ. In to pomeni, to predstavlja v naši državi najmočnejši magnet za priseljevanje v to območje, kar seveda še množi pomen Ljubljane z okolico v naši državi, seveda na račun vseh ostalih predelov in mest v naši državi. In v zvezi s tem bomo spoznali še eno posledico. Vi se je v tem trenutku ne zavedate, pa verjetno se jih tudi še kakšnih 10 ali pa 15 let ne boste. Ampak, kjer je tako zelo velika želja ljudi, da bi živeli na nekem območju, in kjer so omejene možnosti za gradnjo novih stanovanj, novih hiš, zakaj? Ker smo spet pri navzkrižju interesov. Kje jih bomo zgradili? Tam, kjer so kmetijske površine? Ja, ne, koliko? Ne bom nadaljeval. Skratka, želja ljudi živeti v Ljubljani in njeni okolici je ves čas mnogo večja, kot je pa ponudba stanovanj oziroma hiš ali za nakup ali za najem. In kaj to pomeni za tiste ljudi, ki živijo v Ljubljani oziroma ki se želijo preseliti v Ljubljano ali za stalno, tako da bi si kupili svoj dom ali začasno, tako da bi najeli svoj dom. Cene nepremičnin so zaradi tega v Ljubljani enostavno eksplodirale. Torej so poletele, že zdavnaj so, ves čas so pravzaprav že bile, ampak v zadnjih letih so enostavno, v zadnjem desetletju ali pa celo morda dveh, so enostavno poletele v nepredstavljive višave. Da bi si znali vsaj približno predstavljati, vam bom dal en poenostavljen primer, ampak nekako približno takšna so razmerja. Da ne bomo delali krivice Ljubljani, in sta dejansko dve območji v državi, ki sta takšen magnet za priseljevanje ljudi, torej Ljubljana z okolico in pa slovenska obala. Torej za Ljubljano z okolico in pa za slovensko obalo velja, da je tam največja želja ljudi, da bi tam živeli. To pomeni, da so cene nepremičnin ali za nakup ali za najem najvišje v državi. To bo prva stvar, prvo območje, prvi dve območji, ki jo bomo vzeli v primerjavo. Drugo območje bomo recimo vzeli naš Kranj z okolico, kajti prednost, velika prednost Kranja je ta, da je pravzaprav do Ljubljane, odvisno od gužve, 20 do 30 minut vožnje, kar pomeni, kdorkoli dela v Ljubljani, mu je s Kranja oziroma okolice še vedno zelo blizu do Ljubljane. Hkrati pa je na Kranj z okolico mnogo manjši poselitveni pritisk, kar se posledično tudi pozna, nekoliko pozna na cenah nepremičnin. No, potem bomo šli pa bolj proti vzhodu države. Recimo bomo vzeli mesto Maribor v obpanonskih pokrajinah, potem bomo šli pa še najbolj vzhodno, torej v recimo tradicionalno poimenovanje v Prekmurje. No, in nekak primerjave cenovne so takšne. Recimo, da zberete dovolj denarja za to, da bi kupili neko stanovanje v Ljubljani ali njeni
okolici. Govorili bomo teoretično o, kot da so vsa ta stanovanja enake velikosti, enake kvalitete in podobno. Torej, za ceno enega stanovanja v Ljubljani z okolico ali na Slovenski obali bi recimo že pri nas v Kranju dobili eno stanovanje in pol za isti denar. Torej, vidite, v Kranju so cene nepremičnin že nižje, pa vendarle še visoke. Kaj ti? Za isto ceno kot v Ljubljani dobite eno stanovanje, kot ga dobite v Kranju eno stanovanje pa pol, dobite v Mariboru že kar dve stanovanje. Kaj pa v Prekmurju? V Prekmurju pa so cene nepremičnin v Sloveniji najnižje. Za ceno enega stanovanja v Ljubljani bi lahko v Prekmurju dobili tri stanovanja. Ali pa v nekaterih primerih celo kar po cele hiše z ogromnimi vrtovi. Kako je to mogoče? Ko bomo spoznali pogoje, predvsem gospodarske zaposlitvene pogoje v ob panonskih pokrajinah, bomo videli, da je tam možnosti za zaposlitev mnogo manj. In seveda, kaj ti bo stanovanje, kaj ti bodo tri stanovanja, če pa nimaš niti ene službe. Tako, toliko za zaključek o poselitvi. Upam, da sem bil v razlagi jasen, da ste vse razumeli. Vkolikor obstaja še kakšno vprašanje, komentirajte, pišite, pa bomo vse odgovorili. Srečno!